Love Charade v oddaji Radioaktivno, mlada, petčlanska zasedba, vsi člani pa z mano na drugi strani telefonske linije. Zdravo. Živja. Pozdravljeni. Zelo ste glasne. V obliku nizkem štartu imamo špil ob 9 danes in čez 1 uro tonsko, tako da smo pripravljeni. Sedaj ne vem, ali je večja trema pred intervjujem ali pred nastopom. Kombinacija malo boje. Ampak kot je videti na spletu, nekaj odrskih kilometrov že imate? Ja, tako smo imeli že v zadnjem letu približno 10 koncertov, da smo kar uigrani. Kljub temu pa, da ste mlada zasedba, stari med 14 in 22 let. Ja, točno tako. Pa če se še predstavite, mogoče kar po vrsti, kdo je kdo zasedbe? Živjo, jaz sem Izabela Deluxe in sem kitaristka Love Charade. Živjo, jaz sem Marko Oblak in sem basist. Zdravo, jaz sem Luka Koritnik in sem ta drug kitarist. Živjo, jaz sem Zala Trnjenin in jaz sem bobnar benda. Jaz sem Tinkara Deluxe in sem pevka. Slišati je, da ženski spol prevladuje v zasedbe. Maja, tri petine. Ali dekleta potem komandirate? Kolikor kdaj. Koliko pa avtorsko ustvarjate oziroma kako poteka vaš ustvarjalni proces? Načeloma se prinese na vajo neko idejo, pa se pa iz tega razvije pač naprej komad. Tak doda del sebe noter. In žanrsko, v katero smer plujete? Vse možno. Lahko bi rekel, da se opredelimo kot neka groovy, pop, rock, indie zasedbica. V prvi skladbi Alegorija pomladi pa je slišati bolj rock zvoke. Ja, tako neka smer, pop, rock, taka poskočna glasba, da vas pravi na plesišče in lahko z nami zaplešete tudi. Ne? Kot si omenil, je bolj plesna skladba, kako to, da o pomladi pojete jesene? To ni tako za točno ta določen čas, mislim, da je ta pesem bolj tako, da se počutiš, kakor da je pomlad, tako na novo prerojen, vse zasveti, lahko pač tudi v tep noter čustva in to ne samo narava. Ja, je alegorija pomladi. Ja. Torej to tudi pesem o optimizmu. Ja, lahko bi tako rekli. Ki pa ima tudi svojo video upodobitev? Da, izdali smo video spot 14.10. je dostopen na YouTubeu, pa tudi komad je dostopen na Spotify in v bistvu na vseh platformah. Tako da video spot smo posneli sami, predstavlja pa v bistvu naše forice in pač našo zabavo v predstvarjanju glasbe. Imate na zalogi še kaj več glasbenega materiala? Veliko. Zelo, zelo veliko. Pomeni, da lahko skompletirate EP oziroma album? V bistvu naš dolgoročni načrt je, da izdamo še 2 singla, imamo pa dosti materijala, da v naslednjem letu 2 izdamo tudi pač naš prvi EP. To je naš dolgoročni načrt v bistvu. Tako da, če nas daj slišite, nas poslušite, pofolajte nas na Instagramu, pa skratka, sledite temu, kaj ustvarjamo. Bomo pa vas tudi glasbeno zaslišali v našem radijskem etru, v oddaji Radioaktivno. Zato pošljemo med poslušalce Alegorijo pomlade. Ja, želo bi si želeli, da se lahko predstavimo vašemu občinstvu. Vsi trenutki v glavi ostanejo. Poslušam pesem, ki me vodi v nov svet. Brez tebe jaz ne moram preživeti. Oziram se nazaj na čase najine. Še vedno slišim tvoj preslav. Nekoč živela sva, ljubezen sva si predajala. Na to zgodi se Bog, vsak po svoje gre, a želja drug po drugem ostaja še. Sprehajam se po mestu, telesu zelo.
zaščemi. Začutim energijo in vem, da to si ti. Kako lepo je s tabo biti.